Pregovorna modrost, da muze med vojno molčijo, se je v primeru cerkve svetega Jožefa v Soči izkazala za neveljavno. Saj so v vojnih razmerah nastala umetniška dela za cerkev, kar je nekaj izjemnega ne le v slovenskem prostoru, temveč tudi širše. Andreja Rakovec, s temi besedami začnete knjigo Cerkev svetega Jožefa v Soči, ki je šla v okviru zbirke umetnine v žepu za RC Sazu in ji bova namenili najin pogovor. Izjemno je, da sta obe svetovni vojni v Sočo privedli umetnika, ki sta zaznamovala cerkev, Jozefa Vahala v času prve in Toneta Kralja, pred, med in po drugi svetovni vojni. Preden se posvetiva zgodbe te cerkve, pa me najprej zanima ta pregovorna modrost. Kako je z likovno produkcijo med obema vojnama? Dela v cerkvi kot ta v Soči so verjetno res redka, ampak če omeniva recimo le partizansko umetnost, njeno politično in odporniško vlogo, lahko morda rečeva, da ta čas izpostavi neke določene vidike umetnosti, kot je družbena agitacija, propaganda, boj proti okupatorju. Ja, pa predvsem to sporočilo, da umetnost ni nekaj, kar bi klonilo nasilju, agresiji in je to seveda tudi neke vrste tista obrambna pozicija človeka, ki ima v sebi to nujo po ustvarjanju in ohranjanju nekega kančka normalnosti sredi kaosa, ki ga vojna prinaša in iz ljudi potegne najslabše. Sej tudi zdaj, če bi šli pogledati recimo v nažalost še vedno trajajočo vojno v Ukrajini, kmalu po začetku je torej tja svoja dela zanesel Banksy, ki ga poznamo kot izvrstnega grafitarskega umetnika, izredno skrivnostnega, čigar identiteto še danes ugotavljamo. Ampak on je dejansko tja prišel na stene stavb in tako naprej, tudi ruševin že seveda, podobil svoja dela, ki seveda vnašajo po eni strani ta tipični njegov pristop, ki ima neko kritiko vezano s humorjem. Hkrati je pa to lokalnemu prebivalstvu predstavljeno tudi neko podporo, da imajo recimo od zunaj nekoga, ki jih sliši, ki jim stoji ob strani. Torej ne samo ta politična podpora, ki jo bolj ali manj pač izkazuje zahodni svet, ampak tudi podpora z drugih, ko ne rečem, drugih družbenih skupin oziroma običajnega laičnega prebivalstva. No. Ja. Samo kot nek komentar, ko sem se pogovarjala z ukrajinsko kuratorko in teoretičarko, je dejala, umetnost nam pomaga zamišljati si prihodnost in da tudi to je nek način, kako preživiš, da si zamišljaš prihodnost, da ta obstaja. Ne? Točno tako. Ne? Sej tudi v najhujših morijah, ne, druga svetovna vojna, imamo kar nekaj teh zgodb, ne, tudi slovenskih umetnikov, Mušiča recimo, ne, v Dahovu je bil zaprt, vemo, v katastrofalnih pogojih, kjer je seveda tudi ustvarjal in tako naprej, da ne bom zdaj vseh naštevala, skratka, to je pač tisti del človeka, ne, ki, ja, ki mu daje upanje in osmišlja tudi njegov obstoj. Ne. Tako da, ja. In tudi oba umetnika, ki se ima bova nekoliko bolj posvetili danes, Vahal in Kralj, sta ustvarjala v času vojne, tako v cerkvi v Soči, kot tudi bolj zasebno, recimo čisto na fronti neke manjše risbe ali, mislim, da za Kralja rečete, da je imel v času prve svetovne vojne pri sebi plastelin. Takoj pa povejva, da ko govorimo o ustvarjanju v cerkvi v Soči, je med Kraljem in Vahalom pomembna razlika. Vahal je bil vojak domače Avstro-Ogrske vojske, Kralj pa je delal ilegali in tvegal svoje življenje. Torej, to so neke drugačne okoliščine, ki so bile verjetno pomembne. Seveda, seveda. Vahal je pač torej konec leta 1916 je bil, tako kot številni fanti in moži, upoklican v Avstro-Ogrsko vojsko in je potem leta 1917 prišel pač na Soško fronto in v Sočo ga je pripeljala poškodba pete, razvila se mu je okužba in je tukaj pač prišel najprej na zdravljanje v vojaško bolnišnico. Potem je šel za kratek čas spet nazaj na fronto in se ponovno vrnil v Sočo, kjer mu je vojaški zdravnik napisal diagnozo živčne šibkosti in ga na ta način varoval pred bojiščem. No in ker se je seveda vedelo, da je Vahal umetnik, je potem po vsej verjetnosti strani takratnega župnika Vinka Ljančiča, ki je bil župnik v Soči, prišla pač ta pobuda, da bi poslikal cerkev. Ne? In zanimivo je bilo, seveda, Vahal je bil, to je bil umetnik samouk in on je bil bolj vezan na te manjše formate. On je bil odličen recimo v lesorezu, sploh v barnem lesorezu je bil mojster, ne? Tiskal je recimo barne lesoreze do 16 barov. Ne?
In tudi sam vezal knjige, izoblikoval tipografijo, tiskal potem grafike, knjige ilustriral in jih potem, ker pa je bil seveda vedno na tesnem z denarjem, izdajal v manjših nakladih, recimo v enem ali nekaj izvodih. Zdaj se pa znajde v Soči, kjer mu ponudijo, da poslika kar celo cerkev in on je v tistem času pisal tudi dnevnik, ki je ohranjen in izdan v knjižni obliki že v času med obema vojnama, potem tudi v 90-ih letih so ga ponovno izdali. No in tam piše, kako se mu je cerkev na zunaj zdela majhna, ko je postopil noter, pa skoraj ogromna in seveda neposlikana. In on je predtem naslikal samo eno stensko poslikavo na hodniku pred svojim ateljejem, kar si lahko predstavljamo, da je šlo le za nek poskus, da je videl, kako ta tehnika izgleda in kako je tudi z obledovanjem teh večjih dimenzij. Tukaj se je poznašel prvič seveda v neki zagati, kajti ni imel ustrezne opreme za poslikavo, ni bilo recimo zidarskega odra. Namreč, ko je on stopil v cerkev, sta bili tam dve leseni kozi, to si predstavljamo, sta precej nizka pripomočka, tako da niti do oken ni segal. Ne? In je potem tako šaljivo zapisal, da je mogoče boste pa vendarle čez čas zrasli na teh svojih majavih nogah in bo uspel pač seči tudi više na steni. Tako da ja, on je potem seveda pripravil kartone in začel julija 1917 slikati, najprej v spodnjem delu stene, potem se je pa zgodila še ena srečna okoliščina, da je naletel na nekega cerkvenega slikarja z Moravske, to je bil Martin Bužil, ki je sicer precej neznan, tudi danes praktično o njem nikaj veliko podatkov in on bi poslikal strop v cerkvi. Ne? In Vahel se je potem umaknil na pevski kor, kjer se je v zadju za orglami uredil en tak improviziran atelje. In tam upodabljal kakšne razglednice oziroma izdeloval razglednice ali te manjše upodobitve spominskega značaja, krajinske upodobitve in tako naprej. In te potem vsako nedeljo po maši zamenjeval za kakšen tobak in podobno. No? Mm-hmm. Tako da to je recimo delal. Zapisal je ne, tudi v dnevniku, da bi slikal karkoli, da mu ne bi bilo treba na bojišče. Torej, to je bila neka taktika, tudi malo nekega zavlačevanja, pridobivanja časa. Ne? Ja, točno tako. On seveda je moral preživeti in ja, on je dobro zapisal. Ne? On bi poslikaval notranjščino tako arzenala kot cerkve. Torej, širšega kontrasta si tukaj ne moramo zamisliti. Ne? Ja, to je bilo res kupovanje časa. Ne? No, on je potem recimo tudi načrtoval, koliko časa mu bo ta poslikava vzela, ne? Ga je res zelo svobodno raztegnil. Ne? Na več tednov, tri tedne, da bo samo prenašal to z kartonov, ne, kompozicijo na steno, potem še nekaj tednov za samo poslikavo. Skratka, tu je res gledal pač na to, da se čim dlje zamudi v cerkvi, da mu ne bo treba nazaj. Kako pa to, da ali lahko kaj sklepamo o tem, kako to, da je sploh prišlo do tega naročila, kako da mu je župnik to zaupal, je bila potreba po poslikavi, je se izkazal, ki je, ker izkušen, kot sva rekli, ni imel veliko, recimo, ne? Ja, mislim, da to niti ni bilo tako zelo pomembno. Cerkev je bila res prazna. Imela je sicer nekaj dekorativnih poslikav, v ozadju za oltarjem je bila ena takšna, pa nekaj tam na slavoločni steni. Vsaj to pač sklepamo iz ene ohranjene fotografije, ki je bila posneta kakšno leto, dve pred Vahalovo poslikavo. In seveda takole umetnika najti na fronti, pa direktno v Soči, tudi ni bilo kar nekaj vsakdanjega. Ne? In naročnik, župnik je bil verjetno potem nekako dovolj pozoren, da izkoristi pač to priložnost. Ne? In sej Vahal je tako, on je slikal tudi druge stvari, ki so se pa ohranile do danes. Ta stenska poslikava se pač ni. Tudi ni recimo v dnevniku, ki je natančneje opisal, kaj je sploh naslikal. Ne? On sicer napiše, da je bila izredno barvita, da so barve plesale kot na Sezanovih slikah, recimo rdeča, oranžna, omenja potem razne odtenke modre. Ampak kaj točno je podabljal, se pa ne ve. No, tisto, kar se je pa ohranilo, sta pa dve krajini, torej pogled na Bovec v zadju s Kaninskim Bogorjem in pogled na vas Sočo. V cerkvi pa so se ohranile poslikane lesene tablice, ki so ustavljene v vogale oken. Tu so pa razni simbolni motivi iz svetega pisma in podobno. In iz tega
Sklepamo pa tudi sicer iz ostalega opusa, da je bil to slikar, ki je bil po eni strani podvržen sočasnim umetnostnim tokovom, je bil pa izredno ekspresiven v svoji potezi. On se je posluževal principa horror vacui, torej da je format izredno bogato zapolnil številnimi detajli, figurami, barvami in tako naprej. Ne. Tako da to so bile res zelo bogate, pestre umetnine. Mogoče še to, kako pa je ta vojni čas vplival tako na njegovo ustvarjanje, kot pa tudi na samo življenje v vasi? Torej, v tem času je pisal vojaški dnevnik, kjer je pač opisoval to, kako da rečem, vsakdanje življenje enega preprostega vojaka. Ne. On je recimo napisal, kako so v cerkvi potekale maše vsak dan, kako so zjutraj domačini prinesli mleko, ki je bilo namenjeno za poslikavanje, torej da so si s pomočjo mleka tudi rečel barvo in seveda, ker ga je bilo preveč, so ga lepo popili, a ne, slikari in še kakšni pomočniki, ki so se na ta način tudi obvarovali pred bojiščem fronte. Potem opisuje, kako so ob teh bombnih napadih nasprotne strani, kako so se tresla okna, kako so vibrirala okna v cerkvi, da so jih potem tudi odpirali, a ne, da bi s tem preprečili, da bi bile poškodbe, da bi se ta stekla zdrobila. Potem je recimo opisoval, kako je bil zadolžen, da je pisal napisne tablice za grobove pokojnih vojakov, ki so bili pa pokopani na pokopališču za cerkvijo. Ne. To moramo vedeti, tam je sicer lokalno pokopališče, ampak vojska ga je potem v času fronte razširila in so tam pač pokopavali padle, a ne, tako avstro-ogrske vojske, razne bolnike, ki so tudi umirali seveda v tej vojaški bolnišnici. In na to pokopališče je bil Vahel kar precej navezan. Recimo on tudi potem pravi, ko je odhajal, a ne, iz Soče, ko se je seveda fronta začela pomikati na pjavo, da se še prav posloviti od teh umrlih na pokopališče. A ne. In prav točen datum napiše, skratka, senzibilen kot je bil, se ga je verjetno to tudi močno dotaknilo. Ne? Ker on ima tudi, a veste, v svojih teh grafikah večkrat motiv smrti, a ne, kot okostnjaka, skratka, to je kar prisotno pri njem. Ne? Tako da vsekakor, ja, vse bi bilo nenavadno, da se ga to ne bi dotaknilo. Ne? Tudi potem, ko odide, ne, Soče, ko gre za češkega umetnika, ko se po koncu vojne vrne domov, ga tudi Soča še spremlja, jo še upodablja. Ne. Tako je. On je seveda tukaj na Soči je delal predvsem skice s svinčnikom, razne krajinske motive, tudi soško cerkev je večkrat narisal, potem pa je to prenesel v lesoreze in jih razstavil potem na različnih razstavah. Tudi obstaja en tak barni lesores, pogled pač na Sočo, reko Sočo z okoliškimi kraji, ki je res kvaliteten primerek barnega lesoreza. Ne. To danes hrani pač v Pragi ta vojaški inštitut, to njegovo zbirko. In je zanimivo, res je, ko se ta spomin potem seli nekam po svetu v resnici s temi vojaki. Ne. Tako je, ja. Tega kar nekaj. Ne. Taki zgodb je kar nekaj. Se recimo tudi Oskar Kokoška je bil na bojišču Soške fronte, on je recimo upodobil cerkev na Mengori, oziroma na Mengorah. Ne. Če se preseliva čas druge svetovne vojne in Tonetu Kralju, on velja za enega od utemeljiteljev ekspresionizma in nove stvarnosti na Slovenskem in je na Primorskem v času od 20. do 70. let 20. stoletja ustvaril dela za več kot 40 cerkva. In ta njegov opus je del narodnostnega boja zoper zatiranje slovenske kulture. Kako je sakralno motiviko povezoval s temi narodnostnimi vidiki, sodbo nacizma, fašizma in tudi kako se ta opus umešča cerkev v Soči? No, Kralj je seveda na Primorsko prišel, torej v bistvu tisto prvo delo, ne, ki sodi v ta njegov primorski opus je iz leta 1921, to je poslikava cerke Svete Helene na Premu. Ne. Potem je pač 6 let prekinitve, da to se začne spet vračati na Primorsko, takrat pa zdaj redno, ne, torej leta 27 v Volče. In on je seveda takrat vstopal v prostor, ki ga je obladoval fašizem, ki je seveda zatiral vse, kar je bilo slovenskega, jezik, kulturo, umetnost, pač inteligenco in tako naprej. No in on je takrat na seveda pobudo
tajne krščansko-socialne organizacije, ki je seveda skrbela za obstoj Slovencev pod temi hudimi pritiski fašizma, prišel na povabilo duhovnikov oziroma župnikov poslikavati te cerkve. Ne? In on je potem te sakralne simbole v bistvu pretvarjal oziroma na tak prikrit način je notar vključeval razne narodnostne simbole, kot recimo barva slovenske trobojnice, s katero je obarval oblačila protagonistov. Ne? Recimo tukaj konkretno v Soči bi trobojnico našli na več mestih, ne? Tako recimo na samem stropu v liku nadangela Mihaela, ki premaguje simbole zla, ki so seveda simboli teh ideologij, ki so takrat stiskale človeštvo, pa seveda v ožjem pomenu tudi Slovence in še bolj konkretno Primorce, torej fašistične volkulje, nacističnega orla in potem še take pošasti, ki pa nosi karikirano podobo Benita Mussolinija, ki jo obdajo sončni žarki, to je seveda simbol japonske, a ne? In to so tri sile osi. Potem naslednji primer trobojnice v tej cerkvi je oblačilo svete Eme Krške. Ne? Ona je v bistvu tukaj izpostavljena kot slovenska svetnica, ne? In njeno oblačilo, torej od glave do peta, je v bistvu v barvah slovenske zastave. Potem imamo pa še naprimer prizor poroke, torej Marijine poroke z Jožefom, kjer v ozadju za Marijo, ne, Marija je oblečena tradicionalno, ne, v te barve, torej bele in modre, v ozadju za njo se pa razgrinja zastor rdeče barve in ko to skupaj seštejemo, vidimo, da imamo spet slovensko trobojnico. Poleg tega seveda je pa kralj v te like svetopisanskih negativcev večkrat vključeval prikrite portrete fašističnih voditeljev Mussolinija, potem Turatija, pa tudi Hitlerja. In to vse seveda srečamo tudi v Soči, a ne? Torej na samem stropu. Danes pa tudi v postajah križevega pota, ki je sicer kopija tistega, ki ga je pa naredil med vojno za cerkev v Slivju. In tam imate recimo Pilata, upodobljenega z Mussolinijevimi potezami, potem med rablji, ki dvigajo Kristusov križ, pa je tudi Hitler z to svojo značilno pričesko in brki ter irhastimi hlačami. Ne? Tako da tisti, ki je nekako znal videti, hotel videti, je videl te simbole, po drugi strani je pa te motive bilo moč brati povsem na ravni svetopisanske motivike. A ne? Tako da nepoučenim so bili ti simboli seveda tudi zakriti. A ne? Prav to, ne? Zastavlja se vprašanje, kako to, da ga niso odkrili in sami v knjigi nakažete, da je ena od možnih razlag, zakaj ga niso odkrili, tudi to, da so do neke mere ti simboli prikriti in opozorite na vzporednico z zgodnim krščanstvom, kjer je prav tako so ti simboli bili nekoliko prikriti, čeprav pri portretu težko govorimo o neki prikritosti, ne, po drugi strani. Potem na predstavitvi knjige pa smo slišali tudi, da je eden od razlogov lahko tej narodni zavednosti domačinov, ki ga niso izdali. Pa vendar ne, zakaj ga niso odkrili? Ja, zakaj ga niso odkrili? No, predvsem je treba vedeti, ti portreti so vendarle prikriti. A ne? To ni bil dobesedni portret Mussolinija, te poteze so bile nekoliko prirejene. A ne? Tako da tu si je puščal dovolj manevrskega prostora. A ne? Ja, kralj je imel kar veliko sreče. Res pa je, da je prišel v zelo neposreden stik s fašistično oblastjo, tako so ga, ko je poslikaval oziroma dela za cerkev v Mostu na Soči, klicali na zaslišanje na Goriško kvesturo. Ne, in tam so ga zasliševali, kaj počne, zakaj poslikava cerkev, pa če ve, da je to prepovedano in na koncu je rekel, ja, zdaj je že prepozno, je že vse naslikano. Ne. On se je potem raje umaknil na študij arhitekture v Benetke, a ne, to je v bistvu upisal tudi zaradi tega, da je imel nekak razlog, zakaj se umika v Benetke, ker je pač videl, da je tukaj res prenavarno postalo in tam je seveda tudi delal za cerkev v Mostu na Soči, slike, a ne, ki so danes v prezbiterju. Hkrati pa seveda študiral arhitekturo, potem je šel tudi v Rim, kjer je upisal študij arhitekture s tem namenom, da bi videl, k čemu teži italijanska stran. Torej, seveda on je bil tudi avtor arhitekturnih načrtov, a ne, in je tudi te primorske cerkve deloma preurejal z kakšnimi arhitekturnimi detajli, ki jih je pač vključeval v te svoje prenove. Niso se seveda vse ohranili.
in je na ta način bil pozoren, čemu se mora izogibati, oziroma ko je tudi preurejal kakšne oltarje, ne, to je sicer ena sporna poteza z današnjega vidika, ne, konzervatorskega gledano, je gledal torej, na kaj mora biti pozoren, da bo bolj, kako ne rečem, slovensko oziroma slovansko delovalo. Ne? Ne italijansko. In ne italijansko. Ne? In on je videl, ne, pač barok, ne? To je zanj bil nek teater, ki ne sodi v cerkev, ne? In je potem to upošteval, ko je recimo tudi kakšen baročen oltar razdaril. Ne? To se je zgodilo ravno v Soči. In naj bi sledil oblikam, ki so bolj gotske, gotiko je videl kot slovensko, barok pa kot italijanski. Ne? Tako je, ne? Gotiko vemo že Frances Tele opredelil kot en tak slog, ki je tipičen za slovenski prostor, kot nek nacionalni slog je tudi opredelil kot prvi takšen nacionalni slog. Vemo, da je bila gotika pri nas zelo dodobra udomačena, ne? Da je mogoče še v času, ko je bila že drugod renesansa v polnem razcvetu, se je pri nas še kar gotiko podpiralo oziroma so nastala dela v gotskem slogu. Tako da recimo tudi ta triptih, ki ga srečamo v Soči na velikem oltarju, je v bistvu forma, ki jo srečujemo zelo pogosto na oltarjih v obdobju gotike. A ne? Tako da recimo, ja, tu je bil na to zelo pozoren. No, še ena taka zanimivost, mogoče tudi regionalna posebnost, pa je ta cikel, ta nabor slovanskih svetnikov, ki so jih že nekoliko omenili. V kakšnih kontekstih se sicer pojavljajo to vrstne upodobitve, kaj želijo umetniki tudi z njimi sporočati in neko pomembnost naših svetnikov verjetno? No, zdaj, tu se treba malo v zgodovino ozreta. Ne? Namreč škof Anton Martin Slomšek, ne, ki ga seveda poznamo kot pomembnega narodnega buditelja, ki je skrbel za slovenski jezik in tudi za dvig izobrazbe, tudi za ustanovitvijo visokošolskega študija v Mariboru, se je zavedal, da je potrebno pač ljudem dati tudi, oziroma jih opozoriti tudi na slovenske svetnike. Torej, to so bili tisti, ki so bodi si živeli na naših tleh, bodi si, oziroma etničnem ozemlju, pravilno je rečeno, bodi si so tu delovali. Tako da on je bil v bistvu tisti, ki je opozoril na svetega Cirila in Metoda kot svetnika, ki sta v bistvu slovanska svetnika in tudi po njegovi zaslugi so jo začeli Slovenci častiti, a ne? In jo tudi gledati v tem kontekstu svetnikov, katerim se lahko zatekajo v tem narodno-obramnem smislu. Tako da, ja, če gledamo potem seveda Toneta Kralja, on je svetega Cirila in Metoda kot slovanska apostola upodabljal dosledno v teh primorskih cerkvah, a ne, ravno s tem poudarkom, a ne, da se poudari te slovanske korenine. Zdaj, seveda, tako številen nabor slovanskih svetnikov, kot ga srečamo v Soči, je pa velika izjema. Mi, če bi se ozrali v zgodovino slikarstva na naših slovenskih tleh, bi teh primerov našli zelo malo. Tako recimo poznamo primer iz leta 1939, ko je Slavko Pengov poslikal stavbo mizarskih delavnic na Ljubljanskih Žalah, to je Plečnikova stavba, in jo je opremil slovanskimi svetniki. Sicer svetega Cirila in Metoda tam ne najdemo, najdemo pa številne druge, nekatere med njimi potem srečamo tudi v Soči. No, leta 40 pa Tone Kralj po naročilu Lamberta Erliha poslika kapelo v Cirilovem akademskem domu v Ljubljani, tam je danes Valdorska šola, to je pod gradom. In to je bila, lahko bi rekel, neka v bistvu predstopnja tega, kar potem uresniči v Soči. Namreč tudi tam se pojavi večje število slovanskih svetnikov, sicer je ta zasedba nekoliko drugačna kot potem v Soči, tukaj je ta nabor še precej razširil. Ampak vendar, ne, tam se ti že pojavijo. Tam seveda v zadju je bila tudi Erlihova ideja o višarski Sloveniji, torej Sloveniji kot povezovalki romanskega, germanskega in slovanskega sveta kot neko stičišče v Evropi, kjer se vse to stika tako v geopolitičnem smislu, pa tudi v ekumenskem smislu, ne, ker Erlih je ekumenizem zelo poudarjal. V Soči seveda teh poudarkov ni, ne, tukaj je bolj poudarek na tem, da je bil ta prostor slovenski, da ima slovenske korenine oziroma slovanske. Ne? Zato tu najdemo seveda sveto hemokrško, potem imate tu češke, poljske, ogrske svetnike in tako naprej. Med njimi pa seveda najdemo tudi
dva svetniška kandidata, torej škofa Slomška in škofa Barago. To seveda spet ni čist prva upodobitev v kontekstu teh slovanskih svetnikov, namreč že Pengov ju upodobi na Žalah, ne? Poleg njiju pa seveda, kar je tudi zanimivo, tudi škofa Jegliča in misionarja Knobleharja. Ja. No, ko govoriva o njegovem delovanju na Primorskem, je tu zelo pomembna bila vloga duhovščine. Omenjate tudi tajno krščansko socialno organizacijo. Zakaj je duhovščina imela takrat tako pomembno vlogo in tudi kakšno pozicijo je imela cerkev tedaj? Ja, ta duhovščina je bila zbrana pod okriljem organizacije Zbor svečenikov svetega Pavla. Tu se je seveda treba zavedati, da je fašistični režim dejansko prisilil vso inteligenco oziroma veliko večino inteligence, da se je izselila, ne, ker ti pritiski so bili veliki, od danes do jutri so ostali brez služba, ne, in zato seveda so se potem selili v takratno kraljevino Jugoslavijo in si tukaj pač poiskali nadaljne možnosti preživetja. Na Primorskem seveda je pa obstala duhovščina, ne? In dejansko je bila v vlogi branika slovenstva. Ne? Torej, oni so bili torej povezani tudi s tajno krščansko socialno organizacijo, to so bili, oziroma so bili del te organizacije skupaj s krščanskimi socialisti, vodja te organizacije je bil dr. Besednjak in njihova primarna skrb je bila, da se ohrani torej slovensko kulturo, jezik, glasbo, ker pa seveda so bili posamezniki zelo izpostavljeni, spomnimo se recimo Lojzeta Bratuža, ne, ki je umrl te tragične smrti, so potem nekak videli, da je vendarle slikarstvo tista opcija, ki omogoča neko bolj subverzivno obliko upora proti poetaličevanju. Ne. In takrat pač začnejo vabiti Toneta Kralja, z njim so bili že tako v prijateljskih stikih, tako dr. Besednjak, kot tudi sicer člani Zbora svečenikov svetega Pavla. In vse veste, na začetku je bilo tako, ne, v Volčah, ko je poslikal cerkev, je bila tako najprej, ko je prišel recimo, ko je bil tukaj čas, da se blagoslovi to poslikavo, je torej bila najprej neka, en tak pozitiven odziv je bil na te poslikave, potem se je pa začelo seveda proti kralju tudi udrihati, ne, tudi na podlagi bolj konzervativnih pogledov, ki so menili, da takšna umetnost ne sodi v cerkev, tukaj v zadju bil precej tudi Josip Dostal, potem se je pa seveda stvar spremenila, ko so kralja povabili v Avber na Krasu. To je bil seveda tisti vodilni, ki je bil zaslužen za to naročilo Virgilij Šček. On je bil zelo razgledan, tudi nekaj časa poslanec v rimskem parlamentu. In on je potem poskrbel, da je dobil pozitivno oceno strani Franceta Steleta, ki je bil seveda vodilna avtoriteta na področju umetnostne zgodovine in tudi likovne kritike takrat. In on je takrat ocenil, da je to izjemno delo, kakovostno. In na ta način so legitimizirali kraljevo delo, ne? In so se mu odpirala potem vrata še za druga naročila na Primorskem. Takrat to je bilo, a ne, strani Ščeka zelo pametno, da je to naredil. Z današnjega vidika se zdijo takšna družbeno-politična sporočila v cerkvi skoraj nenavadna. Kako je s kakšnimi drugimi primeri oziroma tudi kako bi lahko to primerjali morda z italijanskimi poslikavami cerkva, ker ti kralj ne bi tudi hitel, da bi prehitel Italijane, ki so tudi imeli to aktivnost poslikav? Ja, to je res, seveda, Italijani jasno so delali, ne, se to je bil recimo Del Neri, ne, ta slikar, ki je tudi poslikaval cerkve po Primorski in jasno, Italijani niso upodabljali recimo svetega Cirila in Metoda, ne, to je zanimivo, recimo na Premu, ne, kot sem omenila, to je bila prva cerkev, ki jo je na tem območju Primorske kralj tudi poslikal, to je bilo leta 21, tam je najprej poslikaval nek italijanski slikar. In je že kar nekaj te poslikave tudi dokončal, ko pa je župnik želel, da se tam upodobi še svetega Cirila in Metoda, je to zavrnil. In takrat je prišel potem v poštev Tone Kralj, ki je pa ta dva svetnika upodobil, seveda, jasno seveda, to sta slovanska svetnika, ne? Potem tudi seveda vzdanjenje Mariji, ampak skratka, ne,
Italijanski slikari pač teh tem, ki so bile tako zelo narodnostno konstituirane, ne bi upodabljali. Ne. Kaj pa so recimo upodabljali? Oni so pač imeli to klasično ikonografijo, ne. Zdaj, ne vem, Delneri, dobro njega poznamo pač po teh upodobitvah svetnikov. Recimo v Zaloščah pri Dornberku je poslikal cerkev, ne, in tam imamo svetega Lovrenca, ne, njegovo legendo. Lahko bi rekli, oni so se držali pač tega ustaljenega ikonografskega programa svetniških legend, torej v enem takem historicističnem smislu oziroma historicističnem slogu. Tako da, a ne, že tudi to dejstvo, da imate vi tukaj v bistvu cerkev, ki je namenjena slovenskim vernikom, a ne, pa pride tu nek italijanski slikar, ki ga tudi podpira, a ne, pač režim, že to je bilo zelo verjetno za koga izredno težko spremljivo. Ne. Zato seveda potem hitijo s tem naročanjem pri kralju, ki pa je bil seveda tudi sam, torej ne samo zelo narodno zaveden, ampak tudi veren človek, ne. Tudi to je treba upoštevati, ne. Tudi občutil pač vero, ne, kot nekaj zelo pomenljivega, globokega, ne. In je to znal tudi predajati, ne, potem v skozi svoja dela. V tem smislu je zanimiv tudi ideološko, ne, nekako ni, da bi rekla, nekako ne na eni, ne na drugi strani, je veren na strani narodno-osvobodilnega boja, ne, sta tudi z ženo sodelovala, skrivala ljudi in tako naprej, ne. Ja, seveda. No, sej, kralj je ravno v Soči, ko je bil, je izvedel za pač res pretresljiv dogodek, ki se je zgodil pri njem doma v Ljubljani. A ne? On je v domači hiši že pred vojno zgradil neko manjše skladišče kot neko vrste shrambo. No, med vojno je pa seveda žena, ne, ki je bila potem v Ljubljani med vojno, sicer kot kurirka je, tudi občasno prehajala na Primorsko, je tam skrivala pač vse te ljudi, oziroma različne ljudi, ki so potrebovali neko zatočišče pred aretacijami, internacijami in tako naprej. Tako da je rešila kar precej posameznikov. No, ampak takrat, torej 27. januarja 45. leta, je bilo to skrivališče izdano, domobranska policija ga je odkrila in takrat se je noter skrivala Neda Gržinič s celotnim arhivom Ljubljanske osvobodilne fronte. In ona je takrat, ko je videla oziroma slišala te hrup oziroma te zvoke, kaj se dogaja, je začela jesti te sezname ljudi, ki so bili seveda na papirjih napisani, da bi to nekako obvarovala, to skrivnost, ampak njo so seveda aretirali potem, čez nekaj meseca tudi usmrtili, tudi Maro so aretirali in tudi vse odrasle, ki so bili v tej družini, kraljevo hčerko Tatjano, takrat je bila stara 12 let in nekaj mesecev starega nečaka, so pa prisilili, da sta odšla iz hiše. No, in to so bile seveda informacije, ki so prišle do kralja, ne, in je bil jasno, ko je bil v Soči zaskrbljen, kaj se dogaja. Je bil pa on takrat pod drobnogledom tako strani domobrancev, kot tudi OZNE. Namreč domobransko glasilo Tolminski glas je takrat objavilo dva članka, ki sta prav ščuvala proti kralju, ne? In njegovo dejavnost na Primorskem označevala kot v bistvu neke vrste vohunjanje in zbiranje podatkov o duhovnikih, ki so bili namenjeni za likvidacijo, tako da je potem postal kar previden. Njega so sicer potem vzeli v bran domačini tudi duhovščina in ga opravičevali, a ne, kot pač poštenega človeka in zglednega kristjana, ampak vendarle je postal previden. Obstajajo pa seveda v arhivu Republike Slovenije tudi drugi viri, torej strani OZNE je bil pa ravno tako pod drobnogledom, a ne, torej je tam konkretno poročilo, a ne, da je kakšen je, da je to slikar in da slika po primorski, skratka obe strani sta ga spremljali. To, da je v času tudi druge svetovne vojne nastala neka taka poslikava, je spet izjemen dosežek. Tudi župnik Hermenegild Srebrnič je za to bil zaslužen in zanimiva je zgodba, kako so nabirali denar, med drugim z majhno lažjo. Ja, no, seveda, en del denarja so prispevali sami domačini, drugo je bilo pa to, da so poizvedeli tudi, torej v Gorici, a ne, na takratni občinski upravi, no, bi danes rekli, kako je s kakšnimi temi donacijami, ne, in tam so rekli, ne, zdaj čas vojne, zdaj mi ne bomo financirali poslikave,
cerkve, a ne, kvečemu bi mi namenili denar za obnovo kakšne, ne vem, šole, strehe in tako naprej. No in seveda so se iznedljivi domačini potem čez nekaj mesecev oglasili spet pri njih in rekli, da na šoli zamaka streha in dobili denar in tako je pač italijanska stran nehote financirala delo slikarja, ki ga je pravzaprav tudi preganjala. Na kratko še enkrat izpostaviva, o tem smo že govorili, njegov likovni slog, ki je bil za svoj čas sodoben. Kako pogosto najdemo v cerkvah tak likovni jezik, recimo v tistem času? Ja, seveda, on je bil za svoj čas kar sodoben. Ne. Sej dobro, zdaj, če bi šli gledati recimo tudi Slavko Pengov, ne, takrat dobiva tudi kakšna naročila, recimo on je poslikal cerkev svetega Martina na Bledu. Ne. Ja, visno je bilo seveda tudi... kakšnega mnenja je naročnik oziroma tudi pač te strokovne oziroma strokovnjaki, ki so bili po raznih komisijah, ki so odločale, kaj bo prišlo na stene po cerkvah. Ne. In zdaj tukaj treba vedeti, ne, ljubljanska nadškofija je imela pač tukaj Josipa Dostala, torej kanclerja, ki je bil pa seveda tudi glavni presojevalec, kakšna dela smejo v cerkev in kakšna ne. In on je imel izredno konzervativna stališča in je vso to sodobno umetnost, mislim, za tisti čas sodobno umetnost, torej kraljevo, imel za nekaj, kar vodi v nič. In skratka, tukaj ni potem bilo neke naklonjenosti, a ne, posluha za pač nekaj takega. Zdaj, kralj seveda, on je, če bi gledali sicer še cerkev na Premu, jo je poslikal v ekspresionističnem slogu, ampak potem poznaje pa preide v novo stvarnostni slog. Ne? In zanj je seveda značilno pač na tako voluminozno podabljanje figur brez nekih detajlov, potem zglajne površine, tudi take pestre barve in to je potem kralj gojil še v letih po drugi svetovni vojni in s tem nekako si je pridobil tudi pa ne samo s tem, ne, seveda tudi s pripovednostjo, z narativnostjo, simboliko, ki jo je vključeval v svoja dela, torej se je pridobil naklonjenost tako strani primorske duhovščine, kot seveda tudi vernikov. Ne. Tako da je pa res, pri nas je pač zelo dolgo ustrajal historicizem, ne, ki je potem seveda že prehajal v neko poljudnost, neko naivnost in dostikrat je bilo potem tudi malo nekoliko problematično to, a ne? Da recimo kakšni bolj kvalitetni slikarji so prehajali do manjšega števila naročil, kot bi pa sicer. A ne? Andreja Rakovec, ob koncu najnega pogovora o knjigi Cerkev svetega Jožefa v Soči še nekaj. Na predstavitvi knjige v Soči, ki ste jo pripravili za RCSZ, kjer je delo išlo v zbirki umetnine v žepu, je bilo očitno, da cerkev domačinom še danes veliko pomeni. In lani so odprli tudi kapelo miru posvečeno Vahalu. Kakšna je zgodba te kapele in kako sami vidite pomen cerkve in njene zanimive zgodovine za lokalno skupnost? Ja, no, se je že samo dejstvo, da so to cerkev med drugo svetovno vojno uspeli obnoviti oziroma, da je kralj prispeval tako velik delež, da je uspelo takratnemu župniku Hermenegildu Srebrniču zmotivirati ljudi, je že neko dejstvo, ki govori samo zase, ne, da je ta cerkev ljudem seveda veliko pomenila. Ne, tudi en kraj, kamor so se sred teh res težkih negotovih časov zatekali, iskali neko tolažbo, neko upanje ali košček nekega miru. In to se še danes tudi vidi. Zdaj, ta kapela miru je pravzaprav zrasla iz ideje, da bi naredili nekaj, kar bi ohranjalo spomin na Jozefa Vahala. Ne, njegova poslikava v cerkvi je seveda danes skrita pod kraljevo, nekaj pač teh malih del, tabelnih del slik se je ohranilo in tako je pač prišlo najprej nekak do te ideje, da bi odprli neko spominsko sobo Jozefu Vahalu. Na to se je pa pač odločilo, da bi vendarle zgradili nov poslovilni objekt, ki ga je na vse zadnje Soča tudi potrebovala in da bi to pripravili v sodelovanju tako s češkimi arhitekti, to sta bila zakonca Ibel, ki sta naredila idejni načrt, no potem arhitekturni atelje Mihe Dobrina v sodelovanju tudi z lokalno arhitektko Saro Komac je pa pripravil potem dokončni načrt. No in kapela je bila potem res dokončana in blagoslovljena
leta 2023, torej poleti so jo blagoslovili, julija. Je pa zanimivo, noter so potem vključili tudi dela, ki so nastala po vojaškem molitveniku Jozefa Vahala, ki ga je tudi na fronti pisal, ilustriral oziroma on je pravzaprav sam izoblikoval tipografijo, torej pisavo in je ta molitvenik še posebej zaščitil, vlil ga je v vosek, da se ne bi zmočil. In tako je tudi preživel, je danes še lepo ohranjen. No in tukaj sta potem dve umetnici, Zdenka Čermakova je izdelala vitraj, po eni od teh ilustracij z tega molitvenika sestra Petra Pavličkova pa je izdelala tak triptih, torej s tremi stranmi iz tega molitvenika, kjer je pa izpisana molitev za mir, kjer Vahal, ki je skombiniral pač neko že znano molitev z neko v bistvu svojimi priprošnjami, v besedi to željo po miru, torej, da bi vendarle se ti vojni hujskači umaknili oziroma utišali in da bi ljudem ponovno zavladal mir in se priporoča seveda Jezusu, da bi to tudi uspelo. Hvala in naj bo to misel za konec najnega pogovora. Hvala lepa.